Pri 25-ih so ji postavili diagnozo – prezgodnja menopavza. Če boš hotel imeti svoje otroke, bo verjetno potrebna kakšna umetna oploditev. Podala se je na pot iskanja sebe in možne ozdravitve. Ugotovila je, da veliko vlogo pri tem igra prehrana. Z določenimi zelišči, z določeno prehrano, ki ti daje energijo, ki nahrani tvoje žleze, ki nahrani tvoje hormone. Kako pomembno je, kaj vnašamo vase in kaj se sploh absorbira v naše celice. Danes je mama 3-letnega sina. Nastal je spontano. Kljub temu, da sem bila naročena na umetno oploditev oziroma v ta postopek. In danes svojim znanjem pomaga mnogim drugim. Alja Dimic, certificirana prehranska terapevtka. Iskreno. Živjo, se vidimo ta četrtek. Z vami bom Alja Dimic, prehranska terapevtka z centra Holistik. In iskreno bom spregovorila o svojih težavah z zanositvijo in s pomočjo prehrane, kako lahko dosežete prav vse, kar si zaželite.